Zakaj je seks zdrav, pa nam bo povedala strokovnjakinja in sicer seksualna terapeutka Vesna Jarc. Vesna, pozdravljena. Pozdravljena, Leja. Mene zanima, kaj je tisti najboljši, najbolj pozitiven učinek seksa? Jaz bi rekla, da je veliko pozitivnih učinkov seksa. Ne? Eden izmed pozitivnih učinkov seksa je vsekakor večja intimnost med partnerjema. Seks je pravzaprav zelo pomemben za dolgoživost, ker poskrbi za večjo cirkulacijo krvi, kri prinese več kisika po krvnem obtoku, oskrbi naše možgane, se pravi, če veliko seksamo, potem tudi naši možgani boljše delujejo, skrbi za zdravje, se pravi, sploh moški, recimo, ne, ki redno imajo redno ejakulacijo, vsaj petkrat ali večkrat na teden, imajo bistveno manj možnosti, da zbolijo za rakom na prostati, zaradi tega, ker se v semenski tekočini poleg vseh ostalih sestavin nahaja tudi ene take delci kancerogenih snovi in z redno ejakulacijo v bistvu se izpirajo te semenovode. Potem a ženske tudi kaj pozitivnega ali samo moški? Zdaj bomo najprej na moške, okay. Recimo, ne, potem tudi pri ženskah in pri moških je zelo pomembno tudi, recimo, ne, se pravi, vse trikrat na teden ljudje, ki doživijo orgazem, imajo za polovico zmanjšano možnost, da doživijo kakšne srčno-žilne bolezni. Pri ženskah recimo seksualnost poveča izločanje oksitocina. Seveda, oksitocin mora biti že prej prisoten, to smo se že takrat prvič pogovarjali. Oksitocin pri ženskah zmanjšuje stres. Pri moških stres znižuje testosteron, ne? In se pravi, pri seksualnosti se izloča oksitocin in testosteron, kar je zelo pomembno, in estrogen. Potem pomembno je še... Kaj pa naprimer tako pri starostnikih, ne? Verjetno te tudi ohranja bolj dolgo živega, če več seksaš? Ja, sej to sem že v bistvu omenila, recimo, ne, da seks je zelo pomemben za dolgo živo, zato ker takrat se cel kup ene stvari, spravi hormonov izloča v telesu, poveča se krvni obtok in vse to so pomembne stvari za naš organizem. Ne, spravi tudi, če redno seksamo, pomeni, da bomo tudi kasneje lahko izvajali seksualne aktivnosti dolgo, mogoče tudi do 80 let, recimo, če smo drugače telesno zdravi. Vsekakor je to zelo pomembno. Pa še potem, naprimer, ne, kondicijo pridobimo, lahko tudi kaj shujšamo seksom. Lahko porabljamo tudi kakšne kalorije, ja. Včasih jih izgubimo, včasih jih pridobimo, če zanosimo recimo ženske po 9 mesecih. Ja, ampak zdaj verjetno več kalorij izgubijo moški, ne? Oziroma no, tisti, ki je najbolj aktiven v spolnem odnosu. Ja. Tako da odvisno neko kalorij. Ja, ja, ampak ni to za neke, jaz ne bi ravno rekla, da je to ne vem kak bistveno za neko hujšanje. Ne? Da za hujšanje je potrebno še, so pomembne druge stvari, kot zdrava prehrana, fizične aktivnosti in tako naprej. Kaj pa, jaz sem tudi prebrala, ne, da če veliko seksaš med menstruacijo, da si tudi izboljšaš menstrualni cikel. Je to res ali je to malo tako? To zdaj jaz ne bi ravno trdila. Ne? Jaz vem, da seks med menstruacijo je lahko nevaren za spolno prenosljive bolezni. Recimo, ne, takrat smo v bistvu bolj občutljivi, ne? Takrat, ki ženske krvavijo, recimo, pa sploh če seks je z nezaščitenim partnerjem. To pomeni, da samo, če imaš nekega stalnega partnerja, da veš, da, ne, da nima nobenih spolno prenosljivih bolezni, drugače podsvetuješ seks med menstruacijo? Ne, jaz ga ne odsvetujem, to je stvar zelo subjektivna vsakega posameznega para, ne? Ampak je pa treba biti previden takrat. Ne? Tudi fino uporabljati mogoče kondom, zaradi zaščite, da se ne prenesejo kakšne bakterije oziroma virusi. Kaj pa, če seksamo z veliko partnerji, da veliko menjamo te spolne partnerje? Zdaj, govori se, da ni v redu, da razdajamo svojo spolno energijo prevečim, ne vem, neznancem. Kakšno je mnenje tvoje? Moje mnenje je pač, da ne moremo soditi, ne? Da vsak se odloča za sebe. Seveda so vedno razlogi, zakaj pogosto menjujemo partnerje, ampak v to se niti zdaj ne bi spuščala, ker je pač to so neke psihološke zadeve, ki jih je potrebno pogledati v ozadju, zakaj rabimo toliko partnerjev. Vsekakor pa, če se menjuje veliko partnerjev, je zelo pomembna zaščita. Da se zaščitimo, da ne pride do nekih spolno prenosljivih bolezni, ki so na pohodu, ampak se mi zdi, da se ljudje tega še vedno ne zavedajo dovolj, da ne pazijo, kar se tega tiče. Pa da smo se v eni izmed oddaj v tri pogovarjali tudi o seksu med invalidi, ne tudi oni potrebujejo seks,
tako da tudi za njih zelo pozitivna. Ne? Absolutno, absolutno. Ne? Tudi invalidi, ravno tako kot vsa ostala bitja, imajo seksualno željo. Ne? In pa ljudje, ki gledajo na invalide, včasih gledajo malo tako z viškom, ne? Ampak jih je kar groza, ker pomislijo, jo, a invalidi tudi seksajo. Seveda seksajo, znotraj smo vsi enaki in imajo svoje potrebe. In ravno tako, takrat, ko seksamo, se sprošča ena kemična snov, ki se kliče endorfin in je podobna morfijo. In ta snov pravzaprav prepreči kakršnekoli bolečine v našem telesu, ne sprosti naše telo, to je hormon sreče. In recimo ženske, ki imajo veliko krat glavo bole, pravzaprav se izognejo seksu, ne, s tem namenom, da imajo glavo bolo, ampak pravzaprav jim to lahko pomaga, da oblažijo posledice glavo bolo, artritisa in podobne bolečine. Tako da v vsakem primeru je seks zdravilen in pozitiven. Torej, veliko, veliko pozitivnega o seksu. Seks pa krepi tudi imunski sistem, pa zboljša spomin, tako da mogoče tako dober seks, tako kar rešvat križanke, ne? Mogoče celo boljše. Ja. Ja. Pa tudi pomembno je, recimo, da moški, ki redno ejakulirajo, se jim zmanjša poškodba semenskih celic, kar pomeni, da pravzaprav je reden seks pa redna ejakulacija povečuje plodnost, ne? Ker plodnost je danes kar problem, ki se pojavlja v današnji družbi. Tudi recimo, če pogledamo na preteklost, v zgodovino, so današnje mošnje moških bistveno manjše kot pa so bile nekoč, kar je vse to posledica, da moški pravzaprav ne koristijo teh svojih potencijalov, tako kot so jih neko. Ja, hvala Vesna za ta poučen pogovor. Jaz pa vas vabim k nadaljevanju oddaje po oglasih, ko sledi vroči kviz.